Pozdravljeni, jaz bi se pri tem vprašanju najbolj navezal na zadevo, kaj se vam zgodi, če nepravilno vzdržujete kitaro. Vsi veste, da imamo mi največ težav po zimi, se pravi, ko je čas kurilne sezone, ker vam vlaga pade pod 40, 30, celo pod 20% in takrat se začnejo največje deformacije lesa. In bom pokazal en primer, imamo tukaj eno lepo, krasno Martin kitaro, ki ima počeno zgornjo resonancno ploščo tukaj. Potem ima krasno razpoko na hrbtu, na obodu, ne? In pa seveda deformacijo, da se je plošča usločila na noter. Se pravi, če bi jo dal takole ravno letel, bi tukaj na sredin videl, da je plošča na mestu, da bi bila lepo konkavna na ven, je konveksna in na not posrkala. Ker premajhna procent vlage vam naredi deformacijo, se pravi, da vam ploščo posrka v kitaro. To je prva stopna. Če nekaj dolg časa traja, vam bo pa plošča počla. In takrat, ko plošča poč, takrat so blazne poškodbe na kitarah in zelo veliki stroški. Tako da vlago, vam povem, je najbolj pomembna stvar v vzdrževanju kitare. Mora biti pa med 50 in 55% skozi celo leto. Boljš, da je malo preveč, kakor če je premal. Upam, da ste zvedeli kaj novega in kaj koristnega, ker v nasprotnem primeru, čim sumite neki, dvomite v neki, se posvetujte s prijateljem, ki to pozna, ali pokličite, ne vem, servis, trgovca, karkoli, da preverite, če je ta vaša hipoteza slučajno, ste v dvomih in pa želim vam veliko, veliko lepih užitkov pri igranju kitare.